Slovenski federacije, potem pa to ni enako. Slovenija ni z nobenim svojim dejanjem in bo tudi na njem so sprejeli ustavni akt in deklaracijo o razglasitvi suverene in samostojne države Hrvaške, ki se začenja razdruževati od Jugoslavije. Poslanci so prav tako sprejeli približno 100 spremljajočih zakonov, ki popolnoma spreminjajo državno pravno podobo sosednje republike. Hrvaški sabor je včeraj na predlog predsednika republike priznal Slovenijo kot samostojno in suvereno republiko. V Cankarjevem domu v Ljubljani se bodo poldne ob 10:00 začelo ustanovno zasedanje Svetovnega slovenskega kongresa. Pobuda, ki je nastala pred leti, je tako dozorila do prvega svetovnega srečanja Slovencev. Thank you.